Ta se je na lep poletni sončen dan na prvi postaji ustavila v podzemeljskem kampu, na njej pa so ponudili številne izdelke in pridelke Hiše dobrot Bele krajine. Stojnice so tukaj, imamo odlična dva glasbenika z nami, tudi delavnico tradicionalnih naših veščin, se pravi tradicionalnih drsank, tako da mislim, da za prvič je super. Želeli smo si v bistvu naše ponudnike približati gostom, ki so nastanjeni tukaj v kampu. To je v bistvu naš prvi tovrstni dogodek in predvidevamo, da jih bo v naslednjem letu še več. Že razmišljajo o naslednjih postajah potujoče tržnice. Kaj pa so ponudili tokrat? Danes so tukaj z nami Vuči Ugrizek, potem Vina Škof, vinska klet Metlika, tudi predstavitev same turistične destinacije Bela krajina za turistične informacije, potem imamo še čebelarstvo. Svoje izdelke je ponudila tudi zeliščarska kmetija. Obiskovalci, dopustniki so bili nad dogodkom navdušeni. Mi je zelo všeč, no? me veseli, da se takole lokalne zadeve oziroma izdelki predstavijo. Mi je zelo všeč. Sehr schön, sehr lecker und sehr genussvoll und ich finde das auch schön, wenn das regionale produkte angeboten und verkauft werden. Ja, predvsem tele mesnine pa sir mi je bilo zelo všeč. Tamle, kar se vina tiče, še nisem, ampak mislim, da bom tudi poskusila. Na kulinarično-glasbenem druženju je Zavod Metlika predstavil, kot so nam zaupali, najbolj zabavno ekstremni in ekstremno zabavni športni dogodek ob Kolpi. Kolpatlon pripravljajo po vzoru priljubljene športne resničnostne oddaje. Tako kot, ne vem, ste vi gledali na Exatlonu, ko smo mi tekmovali v prvi sezoni, jaz pa Lara, zdaj tokrat organizirava dogodek v moji Metliki, tako da upam, da se prijavijo in jih pričakujemo v čim večjem številu. Tukaj imamo v bistvu en del poligona, ki se bo dogajal na Kolpatlonu, v glavnem samo zadnji del, končni del, ki je metanje, ostalo je pa še zaenkrat skrivnostno. Kolpatlon bo potekal 26. avgusta na metliškem kopališču.